Občina je te dni podpisala pogodbo z domačim podjetjem Kop Brežice, ki bo za 194 tisoč evrov zgradil 600 metrov pločnika z opornimi zidovi ob Brežinah. V dolžini 800 metrov pa bo utrdil posedanje vozišča in ga preplastil. Dela bodo potekala na trasi pod pokopališčem do križišča z mostom v Krški vasi. Začenjajo prihodnji teden. Predvideno dokončanje del je konec maja leta 2017, se pravi dvoletni projekt. Razen v primeru, če bi zaradi bogatih arheoloških najdb prišlo do kakšnih zaustavitev projekta, no, to bomo pač videli sproti ob gradnji, kako se bo dogajalo. Kljub nižjemu proračunu in manjšemu prilivu investicijskih državnih sredstev se v občini na področju infrastrukture odvija več projektov po krajevnih skupnostih. Pripravljajo se še na gradnjo črpališča Glogo Brod. Urejajo mestni promet, saj so pri občinski stavbi zagotovili dodatna plačljiva parkirišča. Zarisano je tudi novo majhno krožišče na trgu izgnancev, pa kar je, na kar smo ponosni, so v bistvu v polnem teku dela pri osnovni šoli Brežice za večjo prometno varnost, se pravi rondo povečanje parkirišč, ker naj bi omogočalo večjo pretočnost prometa. Pripravljajo se še na gradnjo pločnika od trgovine Lidl do naselja Trnje. Občina je sicer pristopila k izdelavi celostne prometne strategije s poudarkom na javnem prevozu, kolesarskih stezah in varnih peš poteh. Občani lahko sodelujejo s svojimi pobudami v anketi, objavljeni na spletni strani občine.